Miklavž. Miklavž! Miklavž! Danes je Miklavž! Angelčki, zbudite se! Danes gremo na zemljo in jaz grem prvič z njimi! Angelčki! Angelčki? Kje pa so vsi? Oh, ne! Oh, pa menda nisem zamudil. Kako se mi je to lahko danes zgodilo? Zakaj sem zaspal ravno danes? Kaj naj zdaj? A bom cel dan kar doma? Imam eno idejo, že vem. Sam bom poletel in še jih bom ujel. A ja, samo, kam pa je šel Miklavž? No, gotovo je šel obiskat dobre ljudi. Ampak, kje Miklavž začne svojo pot? Naj malo razmislim. Miklavž, dobri ljudje. Že vem. Miklavž je bil škof in to zelo dober škof. Gotovo bo želel obiskat svoje sodelavce. Ja, župnik, kako sem pameten. Župnika bo gotovo najprej obiskal. Pomagaj, no. Kdo je zdaj to? Ravno ko se lotim dela. Dober dan, gospod župnik. Dober dan, kar naprej z besedo. Mudi se mi. Ja, dober dan, gospod župnik. Veste, jaz sem Miklavžev angelček Mirko. Danes bi moral na zemljo z Miklavžem, pa sem zaspal. No, vi pa sta gotovo prijatelja in vas je že obiskal, kaj ne? No. To je pa lepa reč. Veš kaj, otrok? Nimam časa za take neumnosti. Imam veliko dela. Ravno pišem pridiko o dobroti in prebrati moram še veliko pametnih knjig. To niso nobene neumnosti. Nimam časa za take traparije, otrok. No, tukaj imaš mandarino in par bombonov. Zdaj pa pusti ubogega župnika pri miru, da lahko nadaljuje svoje delo. Kaj? Ta župnik, sploh nisem želel teh mandarin in bombonov. Miklavža iščem. Očitno sem se zmotil. Začel sem na napačnem koncu. Miklavž očitno drugače razmišlja kot jaz. Le kje bi Miklavž začel svojo pot? Dobri ljudje, Miklavž. Poglejte to! Kakšna lepa zlata tabla! Spominja me na Miklavževo knjigo dobrih del. Mogoče je pa tole pravi naslov. Najbolje, da kar pozvonim. Pozdravljeni, želite? Ja, dober dan. Veste, jaz imam mehno težavico in bi rabil rešitev. A mi lahko prosim pomagate? Seveda, gospodič, kar za mano. Pokazal bom pot do gospoda odvetnika, ki je rešil že veliko težav. Wow, poglejte te slike. Pa ta tla. Pa te luči, wow. Evo tukaj, kar izvolite, gospod odvetnik. Wow. Dober dan. Halo, dober dan. Dober dan. Ja, se lahko sedete, prosim. Wow, kakšen hud stol. Torej, kakšen primer imate? Ja, veste, gospod odvetnik, jaz sem angelček Mirko. Danes bi moral z Miklavžem po zemlji, pa sem zaspal. Nesrečnež, crknila mi je budilka. Ja. Pravice delavcev, pokvarjena budilka. Morda pritožba? Ne, gospod. Takšni primeri nas žal ne zanimajo. To je primer za premajhne denarje. Ja, obrnite se na koga drugega. Ali težavo rešite, kako veste in znate sami.
kako sam? Ja, Kako lej. sam? Oh, Preprosto. Ali mislite, da se je vse tole samo zgradilo? Zlata tabla in vse lepote, ki ste jo občudovali po poti do sem. Hej, vsak je svoje. Sreča kovač. Ja, lej, vsakdo mora poskrbeti zase in za svoj uspeh. Jaz ne morem, lej. A veste kaj? aj. Moj nasvet vas bo stalo 100 evrov. Ja, poračunajte pri vratarju. Ej, na svidenje in srečno. Čau. Dober zaključek. Ste se pogovorili? Ja, sva se, ampak jaz nisem vedel, da pogovor stane. Jaz nimam 100. Imam tole mandarino, če je v redu. Je že prav, otrok. Kar obdrži zase. Hvala. Veste, naš gospod odvetnik preveč skrbi samo za svoj uspeh. Ko pa si že rekel, da iščeš Miklavža, morda se je pa ustavil pri komu, ki naredi veliko dobrega. Morda se je Miklavž ustavil pri zdravniku. On poskrbi za veliko ljudi. Ja, prav imate, gospod zdravnik, to je odlična ideja. Veste kaj, Miklavž vas bo gotovo še obiskal. Nasvidenje! Nasvidenje. Oh, ljubi otrok. Upam, da bo zdravnik znal prav svetovati. Mene pa onega vrata gore, kad idem po Luitri gore, Doktorce. Naslednji. Dober dan, jaz sem Angelček Mirko. Blaga fantazijska modnja. Sedite, prosim. S očmi sledite mojemu prstu. Pregled možganov izključen. Povejte, kaj vas muči? Srčna občutljivost, izguba ambicije? Nič od tega. Aha, takoj. Torej preventiva? Odlično. Torej bi rada, da vam preventivno pregledam krila. Morda potrebujete operaciju. Bili bi prvi na svetu, ki smo opravili takšno operaciju. Sestra, rokavice. Ne, jaz ne potrebujem nobene operacije, to pa ne. Kaj potem potrebujete? Jaz iščem Miklavža, zato sem tukaj. A ste ga mogoče videli? Takšne težave niste na pravom naslovu. Vi ne potrebujete mene, potem jaz ne potrebujem vas. Naslednji. Jaz. Oh, Spet Beksani. Jaz. a bom sploh našel Miklavža, preden se vrnem v nebesa? Nihče me ne posluša, nima časa ali pa me ne jemlje resno. Pa tako sem se veselil tega obiska. Ne jokaj. Jaz mislim, da vem, kje boš našel Miklavža. Kaj res? Poslušaj me dobro. Tule za bolnico je velika rumena hiša. Hiša številka 203. 203. 203. Okay. Tam vem, da ljudje težko živijo. Najbrž, da bo Miklavž njih najprej obiskal. Prav imate. Miklavž ima zelo rad ljudi, še posebno tiste, ki jim je hudo. Hvala, sestra, hvala.
Nikamor mi ne gre, ta neumni šova. Bog pomagaj. Nikoli mi ne bo uspelo. Živijo, a motim? Ne vem, ja motiš. Kaj pa je, a je kaj narobe? Ne, vse je v redu. Samo da že tretjič popravljam matematiko. Nič mi ne gre v glavo. Matematiko, to ti lahko pa jaz pomagam. Pri matematiki imam same zvestice. Ma nima smisla, da se sploh trudiš. Vse sem že poskusil. Poleg tega sem pa še lačen in zebe me. Mama je že cel dan v službi in radiatorji so že cel dan mrzli. To bi vsaj vedel, kako ti pomagati, ampak sem le izgubljen Miklavžev angelček. Naj malo razmislim. Že vem. Na, izvoli. Tole ti bo malo pomagalo, da te ne bo tako zeblo. Bo v redu? Bo super, hvala ti. Jaj. Ta ubogi fant. Tako sam, pa zebega. Ljudje imajo res veliko skrbi. Živijo? Živijo. Kaj delaš? Nič. A razmišljaš? A je vse v redu? Ne. Je tudi tebi težko? Kaj ne naredim, da ti bo bolje? Že vem. A bi mogoče pila kakao? Mogoče. Okej, kakao. Torej, rabim eno džezvo pa mleko. Džezva. Kje bi to imel? Kaj pa zdaj ta gospod? Koliko žalosti v eni hiši. Dober dan, gospod. A je vse v redu? Meni ni več pomoči. Dajte no. Kaj pa je narobe? Če bi bilo res tako enostavno, bi bil že 100-krat rešen te nadloge, te bolezni. Spet in spet se vračam, se trudim, pa me vrag vedno potegne v isti stari krog. Nihče me več ne mara. Žena me je zapustila, otroci pa... Z mano ni mogoče živeti. Dajte na Ne moram gospod. več. Ne, gospod. Veste kaj, ne obupavajte. Kaj bi rad? Jaz nujno potrebujem pomoč. Veste, tam sta fant in punca, ki želita piti kakao, da ima bo malo bolje. In jaz nujno potrebujem džezvo in mleko in nikjer ne najdem. Prosim, pomagajte mi najdeti. Kje je džezva? Ne vem, kam se je skril. Džezva. Poglej to! Miklavž je bil tukaj! Pismo je prinesel! Pridite sem, bomo pogledali pismo. Kakšne lepe barve je. Dragi prebivalci hiše 203, Matija, Tina in Bojan. Dolgo časa sem se veselil obiska pri vas. Opazujem vas in mi je hudo, ko vidim, kako vam je težko. Toda ne izgubite upanja. Le, Matija, tale del je pa zate. Pa res. Matija, videl sem, kako se trudi z učenjem, čeprav te zebe, si lačen in je tvoja mama od jutra do večera v službi. Verjemi mi, veliko več kot tvoje ocene, šteje tvoje srce in tvoja vztrajnost. Ne obupaj, fant moj. Z vztrajanjem postaješ dober fant, ki se mu ni težko potruditi za pravo stvar. Tina, evo, zate še. Tina, videl sem, kako zelo si žalostna. Strah, prepiri, tišina bolnišnica in tvoja vprašanja, ki jih ne veš, kam dati. Vem, da te obdaja tema, a v tebi je luč, ki je ne more ugasniti nihče. Naj tvoja vera v dobro ne zbledi. Pogovori se kdaj z Matijem, tako bosta oba imela prijatelja, ki mu lahko zaupata in vama bo vsaj malo lažje.
A Bojan, še zate je, poglej. Kaj to? Bojan, poznam tvojo bitko. Nisi slab in nisi izgubljen človek. Vsak dan znova vstajaš in se poskušaš dvigniti, včasih pa zmanjka moči. Se spomniš, ko si prejšnji teden nesel staro odejo sosedu? To je bila veliko dejanje, veliko večje, kot si misliš. Bog te ni odpisal. Tudi jaz verjamem vate. Trudi se naprej, že to veliko šteje. Dragi moji, čeprav je življenje težko in včasih zelo nepošteno, ohranite mehko srce. Naj vas ne premaga misel, da niste dovolj. Vztrajajte v dobrem. Wow. Joj, kako lepo pismo. Kaj takega? Daj gremo že darilo odpreti, no? Ja. No, poglejte, tudi zame je nekaj napisal. A res? Okay. Dragi angelček Mirko, pa si me le našel. Danes si se naučil nekaj pomembnega. Vsi ljudje potrebujejo ljubezen. Sedaj pa brž. Takoj prileti na kongresni trg. Vprašaj koga za smer. Narediti moram še nekaj posebnih obiskov, da jih ne boš zamudil. Tvoj Miklavž. Oh, hvala Miklavž. No, sedaj pa moram na kongresni trg. A mogoče kdo ve, v katero smer moram? Samo levo. Sam gor. Ok, hvala, adijo. Sam gor.